Pozdravljena, moje ime je Bojana Agreš, sem diplomirana medicinska sestra v enoti za endoskopsko diagnostiko in terapijo splošne bolnišnice Jesenice. Sem Ivana Potočnik, zdravnica zaposlena v splošni bolnišnici Jesenice. Sodelavkom smo se žal že večkrat srečali z razno raznimi vrstami nasilja. Za varno in kakovostno obravnavo bolnikov potrebujemo tudi varno okolje. Zase in za naše paciente se le tako lahko zagotovimo varno in kakovostno obravnavo. Zato vas prosim, da podpišete poziv za spremembo kazenske zakonodaje in rečete ne nasilju v zdravstvu.